Pošta Slovenije dejansko skozi skupino Pošte Slovenije, torej poleg Pošte Slovenije še 7 odvisnih družb, svojim strankam ponuja širok spekter storitev. Dejansko je stari paketni usmerjevalnik omogočal zgolj usmerjanje paketov do mase 15 kg, hkrati pa na ta paketni usmerjevalnik nismo mogli usmerjati drugih predmetov dela, torej ne pismarnic, svežnjev in pa večjih pisanskih pošiljk, hkrati pa tudi ne paketov za občutljivo vsebino. Torej, potrebovali smo novo rešitev, ki je tudi primerno redundantna oziroma redundantno urejena in stabilna. Paketni usmerjevalnik, ki smo ga umestili s pomočjo glavnega izvajalca, torej Toshiba Europe in pod izvajalcem FIV Intralogistics, je dejansko spremenila in rešila našo celotno intralogistično schemo znotraj logističnega centra Ljubljana in dejansko tudi optimizirala celotno pot v prispetju pošiljk in tudi v odpravi pošiljk. Torej, nova paketna naprava oziroma paketni usmerjevalnik nam je omogočil, da v avtomatizacijo vključimo širši spekter naših predmetov dela. Torej, če smo v preteklosti lahko avtomatsko usmerili samo pakete, sedaj dejansko usmerjamo pakete, pismarnice, svežnje in pa tudi večje pisanske pošiljke. Torej, zajeli smo znatno širši spekter, pri katerem smo opustili ročno delo. To v številkah pomeni, da sedaj prek paketne naprave usmerimo na dan približno 27.500 paketov. V prispetju avtomatsko prepeljemo v prvo nadstropje 1.800 pismarnic, po drugi strani jih odpravimo iz logističnega centra vsako jutro 1.500, spet s pomočjo tekočih trkov. Hkrati usmerimo približno 1.000 svežnjev na dan in pa 4 do 5.000 večjih pisanskih pošiljk. Z novo paketno napravo smo tudi porabljamo manj električne energije. Po naših zadnjih analizah porabimo približno 11% manj električne energije na posamezni predmet dela, ki ga usmerimo avtomatsko. Hkrati pa smo pridobili tudi skladiščni prostor za 4.000 paketov, plus minus 3%, v tako imenovanem buffer sistemu, ki pa je naš zelo pomemben zalogovnik oziroma medfazno skladišče za pakete, ki jih dostavljamo v mestu Ljubljana. Mi smo z našo namero o implementaciji novega paketnega usmerjevalnika oziroma paketne naprave izredno zadovoljni, saj nam je ta izrazita rast paketnih pošiljk pravzaprav procesno predstavljala zelo veliko težavo. Kot smo omenili, smo imeli zelo nizko pretočnost. Z novo paketno napravo smo naše procese pohitrili za 4-krat, torej iz približno 2500 usmerjenih paketov na uro smo prišli z novo napravo na 10.000 operativnega pretoka na uro. Hkrati sedaj tudi lahko usmerjamo pakete večje dimenzije, torej 120x60x60 cm. Tukaj lahko povemo, da smo naša mnenja in pa delovanje na samem delovišču, ko se je implementacija izvajala, zelo zadovoljni in da je potekala tekoče in da je vse brez problemov.